Lep pozdrav. Danes bomo premišljevali o Pavlovem pismu, prvem pismu Timoteju, to je bilo enemu kristjanu, ki se je ob Pavlu spreobrnil v hrščanstvu in pozneje postal tudi škof. No in zanimivo, kako pravzaprav Pavel mu piše relativno kratka pisma, ampak taka skrbna in, če lahko temu rečemo, tudi kar uporabna. No, predno gremo k premišljevanju o tem delčku tega pisma, pa vas povabim, da zmolimo za Klaro in za vse, ki so bolni. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdani kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. O Jezus, odpusti nam naše grehe, obvaraj nas peklenskega ognja in privedi v nebesa vse duše, posebno še tiste, ki so najbolj potrebne Tvojega usmiljenja. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Prisluhnimo odlomku iz prvega pisma apostola Pavla Timoteju, tretje poglavje je to. Preljubi. To ti pišem v upanju, da skoraj pridem k tebi. Če bi se pa zamudil, da veš, kako se je treba vesti v Božji hiši, ki je cerkev živega Boga, stebr in temelj resnice. In velika je, kar se splošno priznava, skrivnost pobožnosti. Jezus Kristus, ki se je prikazal v telesu, se je izkazal pravičnega v duhu, razodet je bil angelom, oznanjen narodom, v veri sprejet na svetu, v slavi vzet v nebo. Res kratek odlomek, kjer na prvi pogled rečemo, kaj pa bi lahko sploh iz tega potegnili za svoje življenje. Morda ne veliko ali
Pač. Prvi, prva spodbuda ali pa bi rekel, prvi zgled iz tega njegovega pisma je, da apostol Pavel na nek način posredno pokaže, kako ravna pravi voditelj. Imamo v zgodovini kar nekaj voditeljev, ki so bili dobri ali pa so bili zelo taki, da so samo sami hoteli vse in potem, ko so umrli ali pa ko se jim je kaj zgodilo, je zadeva hitro pravzaprav se razlezla ali padla v vodo. So pa bili modri voditelji ali pa so seveda tudi modri voditelji še danes, ki pa stvari uredijo drugače. Torej, apostol Pavel, vidimo ga tukaj kot modrega voditelja, naredi takole. Prvič, nauči tiste, ki so recimo njemu zaenkrat še podrejeni, ampak ki bodo nekoč postali voditelji, jih nauči, kako naj počasi, kako naj reagirajo, če se zgodi to ali ono. Recimo, kle konkretno primer, pravi preljubi, pišem ti v upanju, da skoraj sicer pridem k tebi, ti bom že pomagal tudi fizično, če pa bi se zamudil, da veš, kako se je treba vesti oziroma ravnati v Božji hiši. To je to. Se pravi, da pripravimo ljudi, glej, zdajle mene ni, ali pa lej, si tale pa tale situacija, takole pa takole odreagiri, takole bo najboljš iz moje izkušnje. A ne? Potem se boš pa že sam ob tem učil, morda boš sam odkril še kaj boljšega. Ampak tole sem jaz na gruntu v teh letih, ko recimo delam to pa to službo ali pa to delo, tole mi zaenkrat dobro gre. Ti začni tako, seveda pa uporabljaj svojo glavo in gruntaj, kako bi lahko to stvar ali spremenil ali izboljšal. Ne zato, da ko jaz pridem v firmo kot direktor, vse uničem, ker je prejšen, gotovo imel vse slabo, ampak da malo pogledam in rečem, aha, tole bi lahko izboljšal, tole bo dober, tole je super, mogoče na en drugačen način še malo dodelamo in stvari lepo tečejo naprej. Tako ravna en moder voditelj. Se pravi, da že svoje podrejene zaenkrat, ki jih vzgaja, da bodo nekoč voditelji, počasi tudi teoretično opremi znanjem, ki ga on ima, kako reagirati, če pride do določene situacije. Druga stvar, ki jo pa tukaj Pavel pokaže, ampak spet posredno, da pravočasno poskrbi dober voditelj namreč za svojega naslednika in mu seveda pomaga pri začetnih zapletih. Se pravi, da počasi ga je že opazil, ga je potegnil bliže k sebi, mu že zaupa določene naloge in mu seveda pri teh začetnih zapletih tudi on svojim znanjem pomaga, da ta ne izgubi prehitro zagona pa volje. Recimo, klele, bom dal primer, no? En, dva ali pa tri, tudi iz tega realnega življenja, kako recimo eni modri voditelji ravnajo modro, drugi, ki so pa lahko morda celo zelo dobri voditelji, pa niso ravno modri. Recimo, bil sem pri enih skautih, sem pomagal kot duhovni asistent in moram jih zelo pohvaliti, so imeli izredno dober skvo, to je v bistvu skvo je skupnost voditeljev. Bili so približno enako stari, srečevali so se redno, na sestanku niso neki bluzili, ampak so vedno imeli, so vedeli, kaj bodo delali. Po sestanku je bilo potem seveda družabno, za malo za pojes, malo za popit, se lahko je bilo tudi sproščeno. Ampak, kako so oni modro ravnali? Recimo, to so bili študentje, recimo na začetku ali pa tam nekje svojega sredine svojega študijskega obdobja, zavedali so se, da ko bodo pač prišli v službo, da bodo delovniki drugačni, da bo morda malo težje še ostati tukaj kot voditelj in so že začeli, ti tale dober ali pa so drugo opozarjali, tale fajn, lepo dela z ljudmi, ta ni tak nadut, ta ima dobro znanje, ne, se pravi, so malo opazili te ljudi, ki so bili dobri, so jih potegnili zraven in so jih počasi, počasi so jim dali to nalogo, pa to nalogo, a ne, in v letu, dveh, morda celo več, so te že toliko stvari osvojili, toliko znanja tudi, ker so pač določene izzive pač morali narediti, da so potem
ko so jih pač povabili, so rekli, da je ti pa tole tako dobro. Znaš, večinoma vsi sprejeli svoje pač to funkcijo v skvoju, se pravi v skupnosti voditeljev, ta se je lepo miru omaknil, včasih je prišel še malo pozdraviti, pogledati in to je bilo to. Potem recimo se spomnim tudi našega recimo oratorija, ko sva z eno voditeljico, z Nino recimo sva kar nekaj let vodila oratorij in potem seveda pač leta tečejo, ljudje se tudi poročijo, kot se temu reče, a ne? In sva potem, bi rekel, v ene treh letih pravzaprav predala oratori novim voditeljem. Sera v prvem letu sva povabila dve dekleti, ki sta bili res zelo dobri, ena v enem vidiku, druga v drugem, da sta malo pomagali. V drugem sta oni dve pomagali, oziroma sta že, pardon, kar vodili, ampak sva pa veliko še midva od ozadi pomagala. Se pravi, veliko stvari, ki se jih dejansko kot tudi voditelj ni takoj pozoren. Pa je treba to zrihtati, pa tega poklicati, pa tle rezervirati, pa to kupiti, pa pravočasno ljudi rezervirati, a ne, za eno, drugo, tretjo stvar. To smo pač vodila še midva, potem smo se pač na koncu oratorija še malo o teh stvarih pogovorili in tretje leto sta potem one dve mirno in tudi, bi rekel, samozavestno lepo vodili oratorij naprej. Se pa zgodi v mnogih, saj za nekatere oratorije vem, da so bili odlični voditelji, približno enako stari in so v istem obdobju vsi rekli, jaz ne bom več. In se je oratorij sesul. Ker so hoteli eno bi rekel, pravzaprav breme voditeljstva prehitro preložiti na rame nekomu, ki pa pravzaprav še ni imel pojma, kaj delati. Se pravi, Pavel nam tukaj posredno pokaže, da se pač tako ne dela, da je treba nekega človeka opremiti, mu pomagati in počasi mu potem prepustiti stvari. Se pravi, bi rekel, en realen prenos oblasti, če bi rekel, da bo zadeva lepo tekla, traja vsaj tri leta. Se pravi, tri sezone, da se tri sezone obrnejo. No, še ena stvar mi je bila pa zanimiva tukaj pri Pavlu, ko želi, da je njegov naslednik pač dober, to v tem primeru, ta je bil potem bodoči škof, ne? Da je tudi ta naslednik trden v veri. In mu napiše zelo na kratko, v dveh vrsticah. Pravi, glej, Jezus Kristus se je prikazal v telesu, torej pomeni, Jezus ni bil en duhec, ampak je bil resničen. Mi smo ga, jaz sem ga tudi, ko se je meni prikazal, nisem jaz imel ene blodne, ne? Prikazal se v telesu, izkazal se pravičnega v duhu. Sredavno je, po njem smo dobili svetega duha, s katerim pač, bom rekel, pomagam ljudem. Bil razodet angelom, oznanjen narodom, v veri sprejet na svetu in v slavi vzet nebo, kar pomeni pravi, resnično je bil tukaj, resnično je šel nebesa in še vedno iz nebes nam pomaga. To sem jaz izkusil, pravi apostol Pavel, temu Timoteju in to boš slej ko prej izkusil tudi ti, če boš v tej veri ostal. In Timotej, ki je seveda Pavla poznal, se sta bila dobra prijatelja, je dejansko tem besedam verjel in pozneje, kot vidimo tudi sami, je bil en tak lušten, dober škof tudi s ljudem, ki so mu bili zaupani. Zato rečemo, a ne, dober voditelj, ki je moder, pušča za seboj dobre voditelje, ki ga morda včasih celo še presežejo. No, da bi tako bilo tudi pri nas, naj nam pomaga Božji blagoslov. Gospod z vami in s tvojim duhom, blagoslovi in varuje na vas vsemogočni in usmiljeni Bog Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Ostanimo v miru. Bogu hvala. Nič ne diče so poti, polne senca li luči, če me vodiš za roko, se molitev je lahko. Pridi, pridi, učitelj, saj pripravljeni smo že. Slišal si naše klice, dom tvoj naše bo srce. Nič ne diče.
Dolce so poti, polne senza li luci. Če me vodiš za roku, vse molitev je lahko. Nič ne diče so poti, polne senca li luči. Če me vodiš za roku, vse molitev je lahko.